Zahvali se mi za priložnosti, ki od tebe zahtevajo, da se ustaviš in umriš. Ne kvari teh tihih ur z željo, da bi že minile in spet postala aktivna. Nekatera največja dela v mojem kraljestvu so nastala v bolniških posteljah in zaporniških celicah. Tudi če je tvoje telo slabotno in te omejuje, naj te to ne moti. Nasprotno, prav v tem položaju poišči moja pot. Omejitve so lahko pot do svobode. Kadar si bolj, kadarkoli drugega želiš živeti blizu mene, v miru in zaupanju se čedalje bolj zavedaš moje navzočnosti. Ne prezir tega preprostega načina za služenje meni. Čeprav se ti morda zdi, da si odrezana od dogodkov v svetu, tvoje tiho zaupanje glasno odzvanja v duhovnem svetu. Moja moč se najbolj izkazuje v slabotnosti.